Dobrodošli v naši dnevni sobi. V njihovi se neprestano vrti glasba. On je v rok pognal cele generacije mladih, zdaj podobno počne še njegov sin Kris. Kitare si doma ne podajajo, vsak ima v glavnem svojo. No, na obzorju družine Guštin se letos rišeta dve pomembni obletnici, zasebna, ženo Šantal, pa tudi glasbena. Z nami sta Miha Guštin in hčerka Maja. Živjo! Živjo, lep pozdrav. A predstavimo za začetek še tole lepotico, čigava je? To je v bistvu moja kitara, ker ima tak lepi tuj, zato sem pa manjša je, tako da je lažje prenosljiva, ampak je drugače to moja kitara, na katero jaz doma ustvarjam in vadim. Pa tudi Maja jo kdaj prime v roko in tudi ona kaj že zaigra. Mislim, da že igraš 1 leto, če se ne motim. Ja, 1 leto, mogoče malo več. Leto pa pol. In kaj je bil razlog, da je še Maja poprijela za kitaro? Pa ne vem, vedno mi je bilo všeč, kako pač oči in brat oba kitaro igrata. In pač dejansko je bilo ful kitar pri nas doma in sem bila tako, ok, bom probala še jaz. In pač mi je bilo ful všeč in pol enkrat lani oktobra sem rekla, če bi lahko še električno kitaro dobila in sem jo in je bilo ful dobro. Ko je že Maja omenila Krisa, ne, tudi njemu ste kupili svojo kitaro za vsak primer, če se bo navdušil ali ne, in neki 2 leti. Ne, po 11 letih sem mu kupil kitaro, eno tako, bom rekel, najbolj poceni, da nisem vedel, a bo igral ali ne, in po 11 in to kitaro dejansko se pač je bila v kotu. Do 14. leta, dokler ni prišel domov enkrat in je rekel, oče mi pokažeš akorde in sem bil šokiran. Ne. Od kje pa zdaj to? Ne. Je pa res, da je on očitno, takrat je spoznal te fante iz šolskega benda, to so te Joker Out, ki so še danes skupaj. In ker je on name gledal kot nekoga, vedel je, da sem glasbenik, ampak ni bil glih tako navdušen na to mojo glasbo, ampak ko so mu pa ostali povedali, da Črn tulipan, Led Severa, da so tako mladi, da vsi to znajo, da vsi to pojejo, je bil pa kar tako malo začuden in ni mogel verjeti, da dejansko to, kar jaz delam, da so ta dela mogoče imajo nek pomen v slovenskem širšem glasbenem prostoru, pa je pa začel na to gledati drugače in je pol tudi začel tudi se zanimati za kitaro. On takrat naprej je pa začel igrati kitaro, se pravi 14. Kitara, kar pomembna pri vas doma, kot rečeno že uvodoma, predlagam, da si pogledamo video presenečenje. Kris in Šantal sta tudi z nami. V nasprotju s tem, kar bi si marsikdo mislil, sva imela jaz in oče precej normalen oče-sin odnos celo moje otroštvo, ni bilo nič nenavadnega. Potem pa, ko sem jaz začel odkrivati kitaro, ko sem nekako začel odkrivati glasbeni svet, sem tudi spoznal svet, v katerem moj oče živi, v katerem se on giblje, v katerem je on celo neko pozicijo zase našel in sem tudi začel njega spoštovati ne samo kot odličnega očeta, ampak tudi kot odličnega glasbenika, tekstopisca in pa vsesplošnega ljubitelja glasbe in koncertov in vse, kar pride s tem. Potem pa, ko sem jaz odrastel, se razvijal svojo glasbeno potjo, sva postala bolj kot ne glasbena sopotnika, odnos med nama ni bil več tako enosmeren. Danes si v bistvu en drugemu veliko svetujeva, pomagava, kar se tiče glasbe in se mi zdi, da sva oba zaradi tega boljša glasbenika, boljša človeka in boljša člana družine. Ko me je Miha povabil, da pridem v Slovenijo snemati videospot za Črn tulipan, sem gladko malo zavrnila, sem rekla ne. Ampak seveda, potem sem se premislila in sem prišla in je res, da leta 1997 se je začela to najina zgodba oziroma nadaljevala, ker sva se spoznala že prej. Ampak nisem vedela, nisem si predstavljala, da bo to začetek vsega lepega, no ne vsega, ampak ja, toliko lepih in srečnih trenutkov v mojem življenju in da bova skupaj ustvarila družino in da bova tudi po toliko letih še vedno skupaj in povezani.
Nismo pa še omenili brata Maxa, tudi on je z vami na planetu glasbe. Zakaj je pri vas doma glasba tako zelo pomembna? Ne vem, kaj pa jaz sem glasbenik, nisem vedel, da bom v življenju se lahko preživljal od glasbe. Ko sem to spoznal, sem pač šel v to smer in očitno sem bil neke vrste vzor in Chrisu in zdaj Maji. Tudi Chantal in Max sta blizu glasbe, ne? Chantal je v glasbeni industriji, Max z Joker Out Hotokol in jih slika in snema spote in je roadie tudi včasih, tako da se zelo okoli naše družine res se vrti okoli glasbe, ne? Se lahko Maja pove. Ja, vedno, nikoli ni tišina, res doma vedno je neki, ali nekdo kitaro igra, ali nekdo posluša glasbo. Nikoli ni tišine. Oče je zdaj rekel, da niso razmišljali o tem, da bodo kdaj profesionalni glasbeniki. Kaj pa vi razmišljate, ko doma vadite na kitaro? Ženski bend je to, ne? Ja. Sama dekleta? Ja. Ja, mislim, trenutno ne mislim neki veliko o tem, malo je v bistvu samo, da se zabavamo skupaj in malo igramo. Kako pa iz zabave nastane poklic? Ja, to se je v bistvu zgodilo meni, ker sem pač prihajal zmeraj iz take dosti proletarske družine in glasba ni bil nek poklic, ki bi rekel, to je pa poklic, to je bil predvsem hobi, ne. In jaz sem skozi ta čas tudi tako glasbo dojemam, pa ker so se mi odprla ena vrata, pa druga vrata, sem videl, da lahko to, ko sem se naučil kitaro, sem pač igral, prepeval te hite. Potem smo z bandom začeli preigravati samo te standardne hite. Na koncu sem se pa vprašal, mislim, kaj moraš pa narediti, da ljudje tebe pokličejo, da ljudje pojejo, a ja, svoje komade moraš delati. Se pravi, sem začel kasneje razmišljati, da bi mogoče pa lahko začel svoje komade delati in sem pri 21-22 začel delati te svoje komade in so bili ljudem všeč. In potem sem videl, da jaz nekaj znam, kar je dejansko ljudem všeč in potem sem videl, da lahko od tega konec koncev tudi preživim. Tako da nisem šel jaz zavestno v to, kot grejo danes mogoče mlade generacije. Meni se je nekako pot odpirala z dejanji in z mojim življenjem v glasbi. Jaz sem drugače po izobrazbi geodet. Jaz sem naredil srednjo gradbeno geodetsko šolo in sem 5 let delal kot geodet, tunele sem meril. Zraven sem imel pa še band po imenu Bigfoot Mama in ko sem videl, da lahko se preživim od glasbe, sem k sreči lahko pustil geodezijo. To je bila zasedba in je še, ki je zaznamovala in še vedno nagovarja številne generacije. Kako človek ve, da je nastopil pravi trenutek, da odide? Takrat, ko se več v tej postavi pač ne počuti dobro, ne? Pa niti ni bilo toliko za postavo samo, kakor pa o zvok. Zvok me je začel malo, bom rekel, najedati. Nisem bil več tako fan tega garažnega zvoka, hotel sem malo bolj sofisticirano, ampak ostali člani benda niso pač bili toliko za to, žal. In potem sem rekel, zakaj bi jaz druge silil v nekaj, pa grem jaz svojo pot, pa bom delal to, kar meni paše. In se mi zdi, da to niti ni bilo, smo se čisto normalno razumeli, ni bilo nobenih kreganj med nami ali posebnih zamer. Pač jaz sem pač čutil potrebo po tem, da grem drugam, kar se glasbe tiče. Maja, številne izkušnje, ne, slišimo. Številni kilometri glasbeni. Komu doma se obrnete po nasvet? Sta to brata, je to mama, je to oče? Glasbene večinoma ali očiju ali pa Chrisu tudi, ampak ostalo bolj mami, ker mami vedno ve. In ja. In usmeri v pravo smer. Ja. Moram jaz reči, da je Maja predvsem blazna velika fanica Chrisa, odkar je Chris ima ta uspeh z Joker Out, je v bistvu njo potegnil v to glasbo in tudi moram reči, da Chrisa veliko bolj vpraša, moram iskreno povedati, da veliko bolj ga vpraša. Kaj si Chris misli, tudi mamo, Chantal sprašuje. Mene redko, ampak jaz tudi očitno imam to vlogo v družini, da pač sem tam in če me kdo kaj vpraša, povem, če me pa ne vpraša, pa tudi prav. Glasbeni guru družine. A smo za to, da zdaj zaslišimo kakšen akord, Maja? Lahko. Mi smo čisto že navdušeni in nestrpni od tega. Ja. Kaj bomo slišali?
Z bendom smo na Valeti, našem prvem nastopu, smo zaigrali neko pesem, lahko zdaj zaigram. Prosim. I'm just a freak. Super. Wow. Aha, to bo. Ja, ne bi bilo, mislim, bo. Je že. Je že, mislim, to nikoli ne veš. Jaz mislim, da je prav, da se človek čisto sam odloči, mislim, ne odloči, odločila se je že. Ampak jaz mislim, da moraš sam delati stvari, ki te dejansko veselijo. Če to ima neko vrednost, se ti vrata že samo odprejo. Ne? Jaz moram reči, tukaj doskrat sem to že povedal na intervjujih, nisem za Krisa nikoli poklical nobenega urednika, nisem rihtu pisal ali pa pisal komade, vse so si naredili sami. In tudi upam, da če bo Maja nadaljevala v glasbi, in mislim, da je najbolj fair in najbolj za njo ali pa za njene glasbene bende, da to vse naredijo sami, ker če si enkrat samorastnik, ti nihče ne more tega vzeti, ne, tega znanja. Samorastniki, malce tudi uporniki, Maja, smemo vprašati, torej ste vi napisali glasbo, nastaja že tudi besedilo, kako imate z dekleti razdeljene vloge v bendu? Jaz imam, pa v bistvu bi lahko rekla, da sem jaz nekako tako vodja benda. Pač vedno Organizirate? Ja, vedno urejam stvari, vedno se poljezim, če ne gre po planu. Ja, ampak drugače pa sodelujemo v redu, mislim, včasno malo ne, ampak nasploh. Mislim, super me je videti, ki gre, me doskrat vprašajo, če se lahko sposodim fršterker, tvoj tam malo in pa prime dva mehna fršterkerja, dve kitare, ker seveda nosi še za ostala dekleta in pol gre v šolo tako natovorjena, ko en osel komulo in takrat ga ful rabe, ampak vidim to nek žar v očeh nje in tudi vseh ostalih, da ampak je to še zelo, tako bom rekel, naivno in romantično naivno, kar je tudi prav, ne. In super je, vidim, jaz mogoče včasih se mi vrne film, kaj smo mi vse počeli, da smo lahko imeli vajo, sposojali avte, fršterkerje, kitare, strune, mislim, kakšen spirit je bil to včasih. In vidim pri Maji ta isti duh, kako, s kakšnim veseljem grejo. Hodi naokrog. Hodi naokrog, ja. In to je potem verjetno najboljša popotnica, da resnično nagovori tudi občinstvo. Pa bi zato na tem mestu vprašala o tistih garažnega benda, se je to razvilo v nekaj največjega, kar v Sloveniji imamo. Kako pa človek ostane na tem planetu, na istem planetu z občinstvom tako dolgo? Treba se je bilo večkrat preobleči, nadeti novo glasbeno kožo. Ja, jaz v bistvu nisem nikoli imel nekih planov, jaz sem dejansko delal tisto, kar me je veselil in k sreči je zmeraj naletel na nek dober odziv in jaz sem pač to nadaljeval. Upam, da se mi bo tako odvijalo še naprej, ne? Da vse, kar bom naredil, bo imel nek smisel, da bo ljudem všeč, da bom koncertiral, da bo odziv lep in to, tako, ko enkrat dobiš lep odziv od publike, pa od urednikov glasbenih, pol veš, da si na pravi poti. In je to v bistvu super. To super. Ko smo že uvodoma rekli, da je to leto izjemnega pomena, res tako zasebno kot tudi glasbeno, dve pomembni prelomnici. Zdaj že veliko vemo o tem, kaj se bo dogajalo v Križankah, to bo pravi praznik glasbe, kajti ob Sijani ste bili tudi srečno zvezdo, ko ste izbirali svoje glasbene sopotnike, lahko tako rečemo? Ja, v bistvu sem imel tudi srečo, da sem jih srečal te svoje glasbene sopotnike v tej svoji karieri. Tako da 19. septembra, čez 14 dni, to bo res enkraten dogodek, pride Grega odpet vse te hite od Bigfootov, pride Polona Kasal iz Londona samo za to priložnost odpet vse te najine hite, potem pride Tomi Meglič, ker bova odigrala ta trenutek 1 na 1, ki ga je že 4. leto, še zmer koncertirava po Sloveniji, pride Lere, pride tudi Joker Out. Je, Joker Out in seveda Maja bo tudi tam, ona bo v publiki, ona mora še kakšne akorde navaditi, ne, ni to zdaj, da kar prideš pa pol lahko dobiš sad kar naenkrat, to je pač si moraš pridelati, ne. In ja, jaz se že zdaj veselim, v bistvu imam tremo,
ker zmeraj domača publika, tista publika, ki v bistvu je najbolj zahtevna. Navijamo že sedaj in se zelo veselimo teh trenutkov. Maja prikimava. Oče je rekel, da niso vsega planirali, da so se na nek način tudi prepustili toku, inspiraciji in potem so se vrata odpirala. Zato je mogoče res na mestu vprašanja, po kakšni poti boste vi stopali? Imate vseeno take tihe ambicije ali boste se povsem prepustile? V tem trenutku res ne razmišljamo toliko o kaj hočemo glih s tem bedno, pa kaj tazga. Nimamo nekih prav planov za prihodnost, ampak sam pač kamor nas pripelje. In kaj pravijo sošolci in kako lahko definiramo ta vaš glasbeni zvok na začetku? Pa lahko bi rekel, da nek tako rock sem nili, tako rock, ampak Nežen rok. ja. Jaz bi rekel, da bi lahko rekel tak punk nežen rock in da imajo neko to avantgardo vse po smislu, da hoče biti drugačen. In že to je ful dobra popotnica, da imajo neko uporništvo, sicer to ni zdaj blazno neko, ampak hoče biti drugačen in to mi je všeč. Sej se jim bo razvil zvok skozi leta, težko je. Punca ima 14 let, jaz pa 14 sem še glih dubo akustično kitaro, mislim. In ko se že vračava nazaj v časa, mineva 40 let od takrat, zato je morda danes na mestu vprašanje, kam pa od tu dalje še? Kot sem že prej povedal, nimam planov in ne bom delal planov za 10 let naprej. Upam, da vse to, kar bom naredil, glasbenega, da bo dejansko še naprej krojil tudi moje življenje, da bo ljudem všeč in če bo tako naprej, bom pač šel naprej. Zmerno v bistvu malo se bojim, ampak to že leta in leta, da bo ta neka moja inspiracija presahnila in da ne bom več kaj povedati, ampak ta inspiracija je zmerno tako kot voda, težko je zajeziš, ne zmerno najde pot in pri meni zaenkrat še najde pot. Pri teh mojih letos sem napolnil 53 let, vse imamo še, poglejte, Kreslina, Predina, Lovšina, to so vsaj 10-15 let starejši fanti od mene in še zmeraj so na odrih, še zmeraj ustvarjajo. Upam, da me čaka ista pot. In delijo z nami neverjetno energijo. Tako. In podobno tudi Kris z Joker Auti in mlajše generacije, ki so pripeljali nek nov val glasbeni, ki nas je vse zaobjel. Kako je biti Krisov oče? Ja, včasih sem bil, dostikrat sem bil gušti, zdaj sem pa, to je pa oče od Krisa, ne? Se pravi, zdaj Kris nekako, ta njihova zvezda je prerasla čisto vse in tako da še posebej pri mladih, ki ne vejo, kdo je zdaj gušti, vejo pa, kdo je pa Kris. Dejstvo pa je, da ta mladi poznajo pa komade, poznajo Led Severa, poznajo Črn tulipan, poznajo Nisem več s tabo, od Polone, redko mu kakšen, ja, ampak pri meni je v bistvu to, da marsikdo ne pove, kdo je gušti, ampak poznajo pa moje komade, ne. To vidim, da pri Maji, neverjetno je, ta generacija še zmer, rečemo z glasbeno, gor rastejo s prvo plato od Bigfoot mame, komadi, pa to. Maja, je to res? Ja, to pa ti komadi so vedno neka tako inspiracija tudi, ker res so pač dobri so, meni so osebno ful dobri, pa približno vsem so všeč, pač nek tako. Povezujejo nas vse. Ja. Mislim, fascinantno je, kako te komadi od Bigfootov, kako mladina jih spet zagrab in spet grejo v avtobus na šolski in pojejo komade. Nisem več s tabo, ki grejo nazaj. Mislim, fascinantno. Ko sem ga pisal, si ne bi mogel misliti, da bo prišel, rečemo, en tak krog slovenskih zim zeleno, ne. In to je kar fascinantno. Nobeni komadi kasneje, ne dobijo tega, pardon, izrazu vajba, ker zdaj so to komadi, kot je Led Severa, pa Črn tulipan, pa Nisem s tabo, to zdaj igrajo narodno-zabavni ansambli na veselicah. Se pravi, je to rato res dejansko neke tradicionalni komadi, ki so se zapisali v ljudeh, ne. Nacionalni fenomen. Ja. In nič lepšega kot to za glasbenika, ki je to ustvaril. Še veliko takih glasb želimo tudi mladi generaciji, ampak Maja, vseeno bi dala vprašanje, kako je pa biti Guštijeva Maja ali pa Krisova sestra?
velikrat me sreča nekdo in reče, o, ti si pa Krisova sestra. In pa je kar dosti čuden, ker nisem jaz neka pomembna oseba v tem Joker Out sceni, ampak kakšne fanice me pa kar prepoznajo in je kar malo čuden. In se jim zdi fajn, da lahko govorijo vsaj s Krisovo sestro. Ja, seveda, one pač mislijo, da zdaj, kaj Maja je sestra od Krisa, da zdaj lahko vse, da kaj bi one dale, če bi lahko bile Krisove sestre, ne. In morda se zgodba ponovi s fanti, ki bodo govorili s Krisom in si želeli govoriti potem kasneje z Majo, tako da naj se besede pozlatijo. Jaz mislim, da bo Maja si že naredila svojo pot v življenju, karkoli bo, mi jo bomo podpirali, a bo to v glasbi, ali bo to, ne vem, karkoli že. Ona bo zmer Maja, naša Maja, zmer bo lahko prišla domov, kamorkoli bo šla. In želim ji srečo, kamorkoli gre. Mi tudi, Hvala. obema. In hvala za tole druženje in se veselimo skupaj z vama novih glasbenih doživetij. Najlepša hvala tudi vam za vašo družbo. Seveda našo oddajo lahko vedno znova spremljate tudi na podcastu 365 rtv.slo.si. Nasvidenje, do prihodnjič.